Mi smo danes čist razdivjani in Taja se je spet spomnila za me en tak. Meni je to kluška, ni ziv. Ma je luška, no. Glede na to, da sem jaz zadnjič skočila na skakalnici in probala nekak, kaj ti počneš, boš zdaj ti za nekaj časa prevzel to, kaj jaz počnem vsak dan. Ja, za eno uro bom prevzel vodenje radia antena na mest Taje. Kar je v bistvu kar big deal, ne? Niki, kaj ti misliš, a bom dober? Pojď povedat. Mislim, da mami ne bo, oči pa bo. Razen tega, da je bil Kongo, ne Kangu. Mami res ni bila tako dobra na skakalnici. A sem skočila, dober? A, ne! Nagradno igra, mama, zate. A te se moram še fotkat? Ja. Da gihne boš ti. Hello, mi smo Damian Family. Subscribe down below in pritisnite značko. No, glavnem danes sprejemam ljudi v Taje in grem delat na radio. Malo me je strah, ker ne vem kaj, pa še zamujam, tako da sem mogel Žiga to neki prinest. Zdaj grem pa v službo. Kaj pa ti tle? Delat nam. Delaš, da smo sodelovca. To! Ej! Kaj pa ti tle? Jenač. O, Taja, živjo. Kaj tle? Čau, ej, spet zamujam sebe. Ja, lepša hvala, tako je to, ej. Zdaj boš kar za sestanj priprav, ta ne. No, prav. Hvala, Taja. Če bi jaz vedel, kva je to Ana, se bi bilo tudi dobro. Ampak pa, ki bi mi kje napisala... Aha, tole je po mojem pasport, a ne? Čak, da vidim, če dela. Da vidimo? Dela. Nekaj mi že se je preštimila. Ok, prav veliko dela nimam, sam govor bo mogel. Dobar jutr. Dobar jutr. Čau. Jutr. Kje sem Taja danes, jajci? Ja, do danes kle. Spripravljen? Sem ja. Si, a misliš, da si jaz greš? Ske živče? Ne, kle malo točne piha, tako da me nima bi česa strah. A mi zdaj visoka, tako da to je redno. Tih gumbov me je strah. Tih gumbov me je strah. Moram priznat, da mi je kar malo paštimala. Možeš me skozi koga v studiju noter, kaj ti bojo pomagal? Se, viš, najbolj me je unik. To bi imel ene ekstra roke, ker bi imel tako. Welcome to the radio. Ok, pa bi sem šel svoj element, pa ne bo zabrati majka gor. Se pravi, kaj je element, naredim tako in začne gor. Yes. Ok. Pa tega malo spustiš, to je muska, no. Ok, cool. To je kar je tle gor. Ok. Zdaj pa si živčan. Kva bom zaparknil vse, ej. Moj današnji asistent. Se pravi, ok, fade knof, veš, kje imaš? Lahko si majk že prej pržgeš. Jernejem Damjanov. Sreda je in poslušaš Hit Radio Antena. Taja Damjan je ponavadi v tvoji družbi. Za poseben izziv na YouTube kanalu Damjan Family me je zvala, da jo danes zamenjam. In ker bo kmalo ura 10, jaz pripravljam današnjih prvih 10 hitov v vrsti. Ed Sheeran in Justin Bieber s hitom I Don't Care. Iz zaletišča v eter Hit Radio Antena. Ok, grem jaz zdaj skakat. Tole je bilo tako dobro, ampak ga ne bom pustila cel dan to delati, ker da se ne bo pač tako matral. Tako da ga grem odrešiti tega trpljenja. Čau! No job moš najde. Aj, a lahko nekaj povem, ne? On bolj vodi, kad ti skačeš. Aj, dobro. Ti ga lahko še ena domeščaš. Po moje, ne bo panik. Čak, to je bil en skok. A še kakšen skok? Ta prvi je bil... Mislim, jaz sem imela toliko adrenalina, si dober, ful, dobro je zbram, tma sem. Kaj pa te zatiha, da? Viš, kako sem laufala od avta pa nazaj, pa tja, pa vse. Še en break ti pomagam spelat, pol te pa Žiga odpele še na eno tako fajn zadevco, ki imamo danes. Spet nam je ratal, dostavili smo ti 10 hitov vrsti. Danes letimo z Jernejem Damjanom. Z vami še vedno ni Taja Damjan, ampak imam tudi jaz zate nekaj hudo dobrega. Kdo gre skakat v VUP Akademijo? Kot uradni VUP ambasador ti lahko povem, da te skakanje v VUP trampolin parku zasvoji. Ljudje na Damjan Family vam podarjamo eno super nagrado. In to kaj, Niki? En mesec brezplačnega treninga v VUP-u. Komentiraj spodaj, zakaj si prav ti začne vžiš. In vem, da bo ta nagrada navdušila tudi tebe. Akrobacije, skakanje na trampolinih, treniranje na ful zabaven način. Pravilen odgovor pošleš v SMS-u. Štej in osvoj VUP
Trampolin park. Šolarji, kaj boste pa vi trenirali letos? Iz zaletišča v Eter Hit Radija Antena. Najhitrejši prometni servis. Kar se pa radarjev tiče, pa Zelen Kongo v Litiji pri osnovni šoli, pri Vrhniki, pri osnovni šoli Martina Slomška še vedno. Bravo! Ali bo cool? Cara. Razen tega, da je bil Kongo, ne Kangu, je bilo the best. Bravo, jaz mislim, da zdaj pa je nekako se uveljavil kot voditelj in voditelji se moramo včasih tudi slikati. Za radijske pač strani in potrebe promocije. Ja, res je. A zdaj se moram še fotkati? Ja. Ok. Drugače sem ful proti temu, da pač znani ljudje prihajajo voditi na radio tako, zaradi tega, ker... Ker se je strah za job, ne? Dobesedno ja, dobesedno ja. Tako da plis ne hodi več na radio. Hvala. Ne bom. Kaj se sočali na gori? Zdaj bom pa Alen tebe prepustila tukaj le Maji, pol pa še Dari, izvoli. Alen, svega? Ja, hvala, ne, ja. Peta še. Jernej, dragi moj Jernej. Prepustim to zdaj nežnim rokam Maje. Wow, ajmo jo. Čist drug je. Ti si zdaj na mesti Tani. Ja, ja. Ja se pa ostaš tudi fotko na mesti Taje. Okej. Okay. Što? A vredo Taja? Ole, vlik prišla je. Zdaj ti lahko pokaže, kaj sem bil ti. On je Taja. Tako da ti lahko pokaže, kako je on ti. Kako on mene vidi, da vidim, no daj. Okej. Oh, how sweet. Zdaj, Taja in Taja. Lej me. Ker je to on tudi... Lej me. Jo, ne študiraj te poze, veš kaj, prej imel poze v dadu že. Ja, gih me boš dekla. A je to zdaj to, a sem zaključil z današnjim dnem? Ej, mislim, da si tudi zelo dobro spelal, tako da. Se to bojo gledalci povedali? A se vam zdi, da bo dobro? Tam dol, ja, dajte povedati, če sem bil cool ali ne. Kao? Sicer nima Vaniki sabo, ampak danes bo pa Matic na mestniki. On se uvaja v antenin zajtrk, pa se naj še pa pač malo sem uvede. No, Matic, kaj moraš povedati? Daj, Matic, no. Veniki ne duda prsta, by the way. Damjan Family kanal morate subscribe-at, pa lajkat, pa vse ostale stvari. Pridan. Ful ponosna na te. Oh. Hvala. Je malo drugače, ker veš, te točno tole moraš prebrati. Drugače je takrat, ker smo mi res gostje, ker lahko povem lih, kar mi paše. Povedala bom še nekaj, kaj bomo rabel resno narediti.